Drage šahistke, spoštovani obiskovalci, spoštovani gospod župan, vsi navzoči, prisrčno pozdravljeni v Domžalah na odprtju državne ženske lige, kjer se bo 8 najboljših ekip, ženskih ekip, pomerilo za naziv državnih prvakinj za leto 2016. Veseli smo, da lahko to tekmovanje gostimo v Domžalah, ki so znano športno mesto. In to letos, v letu, ko praznujemo 70 let organiziranega šaha na Domžalskem. Ob tej priložnosti z veseljem predstavljam nov znak, logotip Šahovskega društva Domžale, ter napovedujem, da bomo v znak obeležitve 70. obletnice letos pripravili še kakšno prireditev. Upam, da se boste tudi takrat odzvali, če ne boste predaleč. Ker trenutno je kuhar in lastnik hiše še za Držan, bom dal najprej besedo gospodu županu občine Domžale, Toniju Dragarju, ki je tudi sam navdušen šahist. Ob tej priliki pa se v radu župana in občini Domžale zahvaljujem za vsakoletno podporo šahovske dejavnosti in upam, da se bo to sodelovanje še nadaljevalo. Prosim. Hvala lepa. Zdaj, ker že vse nastrpno čakate, kako bi začele in katero potezo in kako bi premagali nasprotnice, bom kratek pa pomen pri politiki tako pol ure. Torej, seveda dobrodošli v Domžalah, dobrodošli na praznovanju 70 let šaha na Domžalskem. Slišali ste od našega predsednika, da sem navdušen šahist. Jaz sem bil navdušen samo do takrat, ko sem začel zgubljati. Najprej z otroci, potem s sosedi, potem pa še z ostalimi. Tako da jaz vem, da ste zato tukaj, da zmagate, ampak vseeno. Ne? Jaz sem vedno na začetku po treh potezah ponudil remi. Pa v bistvu vsi, ki so mislili, da so boljši, ga niso sprejeli. Začel sem igrati, vreden vse gospodične in gospe poznate, torej v moji družini, obstaja en vrhunski šahist, to je Luka Lenič,
Luka Lenič je moj sosed čez dvorišče, z njim in z njegovimi strici in očetom smo igrali šah zelo veliko, ampak ta mulc, ne, da se je vse prerastel in verjetno nekateri od vas veste, da je pri 16 letih postal mladinski svetovni prvak in da je danes tretji človek po rejtingu v Sloveniji, se pravi poleg Beljavskega, ne, se pravi v bistvu prvi Slovenec, če sem zelo žleht. Tako da, ko smo z njimi igrali šah, je bilo vse enostavno do takrat, seveda, ko je mulc prerastel te strice in tete in bratrance in tako. Jaz verjamem, da bo tudi izmed vas, katera prerasla vse naša dekleta in da je šah del in način življenja, vašega življenja. Včasih smo se malo pohecali, ne? Mi tisti, ki smo šah igrali bolj ljubiteljsko, da v bistvu potrebuješ nove superge za šah. Vse ve, ki veste, da je treba biti poleg psihične priprave tudi fizično izjemno dobro pripravljen za vrhunske zgodbe, veste, da to ni del heca, ampak je res tako. Ne? Treningi, ko sem spremljal našega Lukata, sem videl, da je pač to čist nekaj drugega kot tisto, kar mi mislimo. In mi smo v naši občini ukinili šport in šah, imamo samo šport in rekreacijo. Torej, če želiš igrati vrhunski šah, si športnik, če želiš biti rekreativc, seveda boš pač rekreativc. Tako da, še enkrat dobrodošli v Domžalah, 70 let se šah že igra pri nas, jaz upam, da se bo vsaj še toliko časa igral. Seveda tisto, kar je bilo rečeno, ne, predsednik, pomagamo, delamo, sodelujemo toliko, koliko lahko, ampak vseeno. Vsem želim res obilo uspeha. Zdaj, če sem malo neskromno rečem, upam, da bodo Domžale zmagali, ampak ne bi ostalih nekaj ekip še grdo gledati. Ne boste potem, no. Drži. Skratka, dobrodošli v Domžalah, veliko uspeha vam želim in predvsem, tako kot vedno rečemo, ne zmaga najboljši. Domžale, mesto prijaznih ljudi, kar pa ne pomeni, da vam bomo pustili, da zmagate. Srečno vsem skupaj in se vidimo zelo kmalo. Drage tekmovalke, predvsem tiste, ki ste tu prišle in boste bivale, v prostem času imate v Domžalah kar nekaj možnosti. Tu v neposrednji bližini se nahaja knjižnica Domžale, imate možnost za brezplačno drsanje na pokritem drsališču, lahko greste v športni park, kjer so igrišča za košarko, odbojko in nogomet, ali pa ob rekreativni peš poti ob Kamniški Bistrici se razgibate, tam so infotable, igrala, fitness na proste, tako da ni da ni. Imate možnosti in vreme bo, kot kaže, lepo. Prepričan sem, da bi gotovo danes med nami bil tudi vsestranski šahist in športnik, mentor, kapetan, športni delavec, pesnik in glasbenik, predvsem pa velik človek Vid Vavpetič. Dolgoletni član Šahovskega društva Domžale, od katerega smo se v 83. letu starosti poslovili pred dvema mesecema. V spomin in znak spoštovanja do Vida vas povabim, da se v nekaj trenutkih tišine spomnimo na. Šah in glasba sodita skupaj, kar pričujejo prenekateri šahisti, ki so tudi odlični glasbeniki, tudi domžalski. In ker Domžale že dolgo niso gostile tekmovanje na najvišjem nivoju šahovskega, je prav, da ga pospremimo z glasbeno točko. Mladi, perspektivni domžalski violinist Gal Juvan, dobitnik več regijskih, državnih in mednarodnih nagrad, ki je obenem tudi član Šahovskega društva Domžale, bo nastopil ob spremljavi svojega očeta, pianista Mirana Juvana. Njegova učiteljica je njegova mami Anastazija Juvan. Izvedel bo znano skladbo Montijev Čardaš, ki se ga z veseljem notijo tudi največji virtuozi.
Pustimo se očarati njegovi virtuoznosti, čutnosti ter zrelosti v tonu in izrazu. Prosim. Thank you.
prav. Čestitke za tak lep glasbeni uvod. Zdaj pa vabim še predstavnika hotela, gospoda Martina Bibiča, glavnega kuharja, lastnika. To pomeni, če čute se kaj zaradi hrane imele za pohvaliti, pa pretožati je on glavni naslov, da pozdravim vse. Želim vam en topo dobrodošljico, toplo, da so te počutili resnično lepo pri nas Domžalah in v hotelu Krona. Naredili bomo vse, da boste zelo zadovoljni. Velika čast nam je, da ste prišli v Domžale in v hotel Krona. In resnično vam želim veliko uspeha v igranju, kakor tudi dobrega počutja v Domžalah. Dobrodošli, no? Bom pa pokazal, kaj imam manj govoril, bom pokazal s mojim kuharijo. Pozdravljam, župana. Spoštovanje, no? Hvala, jaz sam pokrpaj. Samo tekmovanje poteka v dveh vikendih. Zaključilo se bo čez dva tedna v Murski Soboti. Vodita pa ga glavni sodnik Dušan Kozic in njegov namestnik, tukajšnji sodnik Franc Poglajn. Prosim sodnika za nekaj besed o tekmovalnih pravilih, potem pa začnemo. Več in manj, še vse je znano, kako poteka, polno 90. Pa potem pa 20 minut, da 40 potez, na kar dobite še pol ure. Vsako potez imate dodatek 30 sekund. Pred 40 potezom ne smete realizirati brez vašega dovoljenja. Čim dlje. Vzeti čas za mude je 30 minut, a v pričetku, če katera igralka ne bo v šahovnici, jo dozamo 15 minut. Zato bote vedno pravočasno tukaj. Sprememo postavi za drugo kolo, najbolje je, da odrasi boj, ko končate današnji dvoboj, oziroma danes do 21 ure. Bom jaz tukaj 21 ure, sigurno. Jutri je kolo 15 uri. Za turnirski odbor je Kozic predlagal Špelo Kolarič, Simono Ora Mušič, Narciso Mihijoc, te namestnici Petro Grošelj in Katarino Leonardi. Se strinjate? Vse. Ok. Dokar je. Mobitele veste, da ne smete imeti pri sebi. Tam je škatla, vedete škatle, v škatle mobitele. Drugače pa naj pustite v avtomobilu ali gor v sobi, tiste, ki ste v hotelu. Številka pa meni da. Tle noter se ne pogovarjamo, sanitarjem, ali tle nasproti. Ko igrate, priste lahko na vecije, ostatnica gor ne, brez mojega dovoljenja. Jaz sem se dogovoril z našo tekmovalko od Špelo, ampak zdaj nisva usklajena, ne. Jaz bi glede na dekleta, pa na to, da sem zmer ofenzivni igralec, potegnil dam in gambit, zdaj bo pa nekaj drugega, ampak bova že kako najna, ne, Špela. Kje so pa številke? Jaz sem imel zmer črke pa številke. A, B, C, D. Jaz sem odlo šla tega. Ne. Spet nisva skoraj, ne. Kjera bova pa šla? Rekla sva E. E? Štiri. E, štiri. Ena, dva, tri, štiri. Evo, E štiri. Prva poteza. Srečna poteza. Jaz se zdaj imaš pa krlico čisto odprto. Boljš ko kralja. Ne smije govoriti. Dobro, stoje trkovanje odprto. Pozdravite se, črne požemite ure. Ja,
Danes smo začeli državno prvenstvo, državno šahovsko žensko ligo v hotelu Krona v Domžalah, na kateri nastopa 8 najboljših ženskih ekip iz Slovenije. Sem so prišle ekipe iz Ptuja, Maribora, Murske Sobote, Kočevja, Komende, Kranja, Celja in pa nastopajo tudi domačinke iz šahovskega društva Domžale. V 8 ekipah se zbirajo najboljše šahistke iz Slovenije. Tu sta 2 mednarodni mojstrici, 7 mojstric FIDE, 2 mojstrici in 7 mojstrovskih kandidatk. Ekipe se borijo za naslov državnega prvaka Slovenije. Tekmovanje poteka v 2 vikendih. Začeli smo ga tu v Domžalah, čez 2 tedna pa se bo zaključilo v Murski Soboti. Kdor želi, lahko tekmovanje spremlja tudi preko spleta, namreč poteka tudi neposreden spletni prenos partij, tako da si lahko ogledate, kako tekmovalke igrajo na naslovu sah-zveza.si. Šahovska zveza Slovenije prenaša te dvoboje. Tekmovanja pa so danes v petek, se je začelo ob 17. jutri, v soboto ob 15. v nedeljo pa ob 10. dopoldne. Pa vidim, ti pravite, da so mojstrice, pa vele mojstrice, ja. Pa to pa same mlade. Da so bolj to že začele šahirati, da so take mlade pa že tak mojstrice. Šah vedno bolj postaja šport mladih. Ambiciozne šahistke in šahisti začnejo že zelo zgodaj. S 6 leti in so lahko pri 10, 12 že zelo dobre in tako se vedno bolj kaže, da mlade izpodrivajo tudi starejše. Je pa pri mladih lahko malce težava v vztrajnosti, kajti lahko se zgodi, da po koncu osnovne šole nehajo. To je pa spet izziv za trenerje in mentorje, da ohranijo navdušenje pri mladih šahistkah, da igrajo še naprej. Pa tu imamo tudi domače mojstrice, ne? Ja, iz šahovskega društva Domžale ekipo sestavljajo Špela Urekek, ki je... To je Špela Urekek, to, kaj župan Toni Dragar tako, prvo potezo tako, z njo ja, potegno. Špela Urekek, ki je domžalska FIDE mojstrica. Na drugem mestu, na drugi deski igra Špela Petra Grošelj, na tretji deski pa nadvešnik Vilma. Tako da imamo tudi fajn zastopstvo Domžale. Imamo fajn zastopstvo. Domžale so v preteklih letih na ženski ligi dosegale praviloma zelo dobre rezultate. Lansko leto so bile tretje, večkrat so bile že tretje, tako da tudi leto se borijo za visoko mesto. Lepo, čim večji uspeh, ne? Vi ste tak predsednik šahovskega društva. Ne? Ja, hvala lepa, upam, da se bojo dobro odrezale vse tekmovalke, seveda pa zmaga samo ena in upamo, da bodo tudi Domžale se dobro uvrstile. Lepo, hvala. Prosim.